prestreli mojo značko. Ne smemo, bilo te bo. Hitro. V zapor greš, bar. Pozor. Mami. Ne, ker graj se, dela se, kot da mi ni. O, ne moli. Nič kuta, mami. To je grom, da jem tako za šolja. Podivjalo je, rešite se. Rešite se. Pravi, žuldan. A dela, če ločka gori. Deno, vošči moli vse najboljše. Prijatelja imaš. Kako ljubko. Prijatelja imaš. Poglej, kako si zrasel. S tabo sem fant. Vse posod, ko domov dol in go, sedi juga pot. Varujem te, vseh nezgod, ker prijatelja imaš. Ja, prijatelja imaš. So bolj modri in so v mene večji, a jaz sem ti v dan. Lepo, da te imajo prav vsi radi, jaz pa te zares poznam, fant. In ko miniva čas, sva vedno le ti in jaz. Tema, vsi...